Kakšen je bil scenarij gasilske vaje in kaj ste preverjali? Scenarij gasilske vaje v tem industrijskem objektu je zajemal poškodbo peči za taljenje sive litine. Naj bi prišlo do stika in sicer hladilnega medija z vsebino v sami peči, kar je imelo za posledico eksplozijo in seveda tudi požar. V vaji je sodelovalo vseh 11 prostovoljnih gasilskih društev iz javne gasilske službe Maribor in seveda poklicna gasilska enota iz Maribora, skupaj 75 gasilcev z 14 vozili. Šlo je sicer za vaje na podlagi videnega, kako bi bilo, če bil resničen požar? Ja, sličen požar bi bil, če bi prišlo do resnične takšne nesreče. Ne? Verjetno bi šlo za čist podobno situacijo, ki smo jo danes tukaj simulirali. Isto bi zopet, vse skupaj imamo opredeljeno v našem požarnem načrtu oziroma alarmiranja v mestni občini Maribor na osnovi 3 pozivov. Vključujejo se društva po potrebi, tako da tudi ta vaja je bila danes tako zastavljena v 3 skupinah, so prihajali sem gasilci. Tako da je bil scenarij zelo realen, da tako rečem. Kako je poskrbljeno za požarno varnost v vašem podjetju? Glede na nevarnosti, ki jih imamo pri nas, imamo urejeno sistem hidrantov, potem imamo usposobljene ljudi za to, imamo nekaj javljalnikov in pa vsako leto delamo vaje, na katerih pa preizkušamo naše znanje, vedenje in vedenje o požarni varnosti. Ves čas ste sicer odaleč spremljali to intervencijo, kaj lahko rečete o ne, oziroma usposobljenosti gasilcev? Ja, res je, ogledoval sem se vdaleč, ker mislim, da je tako prav, da je mislim na poto. Iz videnega lahko povem to, da smo mi kot na nek način kreiramo lokalno politiko, lahko zadovoljni z, tako s poklicno gasilsko enoto, kot tudi z prostovoljnimi društvi in sem prepričan, da naše premoženje, premoženje mestne občine Maribor iz videnega danes prav gotovo je v varnih rokah, tako da tudi vsa sredstva, ki so namenjena v ta, niso odveči in so vsekakor dobrodošla in se znajo pravilno plemenititi.